povabilo. Božične pesmi pomagajo pripraviti pravo božično vzdušje. Z njimi hladna zimska jutra trenutku postanejo toplejša, bolj vesela in prijetna. Okraševanje smrekice, peka piškotov, druženje z najbližjimi ali kar že imate v načrtu, bo bolj prijetno in boste počeli z več navdušenja, če boste poleg poslušali katero od božičnih pesmi. Otroške pesmi, ki jih poslušamo za Božič, so spremljale generacije otrok pri odpiranju daril in so tako kot božične risanke že od nekdaj tkane v božično tradicijo. Za uvod v ta božični čas poslušajte, kaj smo vam pripravili. Člani otroškega pevskega zbora v družnične šole Vidno pod vodstvom zborovodkinje Eline Kosma. Iskrene misli
pošlje med ljudi. Nebo poglejte, to je čarovnija, na tisoče drobnih snežink simfonija. Na vetrčku lebdijo, nežno šepetajo, plešijo po zraku in se nagajivo hihitajo. Prve snežinke padajo, zvezdici ljubljene na zemljo hiti, puhasto snežno odeje nam snujejo, so se le skrita kot v pravljici. So zimske princeske srebrne lepotice, skrivnostne kot sane in mehke kot puh. Jih ujeti ne moreš, vse so srmežili, na dlani pustijo le mokre sledi. Prve snežinke padajo. Božič je za vse, za družino in za prijatelje. Zdaj stisnimo roki, Božič je. Naš pivski zbor vam želi. Vesel Božič in srečno novo leto! Nosi
A ne, vsi želimo tudi vam ene lepe, lepe praznike in hvala za tak lep koncert. A vam je bilo všeč? Ja. A ne, kako lepo pa je, kljub temu, da ste imeli malo vaj, ker ste bili ukrnjeni, a ne, ampak špica še naprej.